Lepo pozdravljeni, moje ime je Edvard in dobrodošli v tem kratkem videu, v katerem vam bom razložil, kaj narediti, kadar se želite naučiti angleški ali pa nemški jezik in žal ste časovno omejeni in nimate časa obiskovati jezikovnih tečajev angleškega ali pa nemškega jezika v raznih jezikovnih šolah, ki se nahajajo v bližini vašega kraja. Kot alternativa za to obstaja odlična metoda, ki se imenuje učenje angleškega jezika na daljava. In sicer preko računalnika, doma iz vašega lastnega naslanjača. In kot pomoč za to lahko uporabite te jezikovne tečaje, katere sem tukaj pripravil. Kot prva, jezikovni tečaj Euro plus Reward English po obsegu 600 ur, 4 stopnje. Jezikovni tečaj Euro plus Reward Deutsch, to je jezikovni tečaj nemškega jezika, po obsegu obsega 450 ur. In pa najnovejši jezikovni tečaj 24/7 English, ki so ga naredili v Cambridgeu in sodi v samo svetovna špica. To vrstno učenje tujih jezikov je odlična metoda za učenje izgovorjave. Kajti, v vsakem izmed teh treh kompletov se nahajajo slušalke za mikrofonom. Samo malo, da pokažem. Evo. Tu se še nahaja sicer marsikaj drugega, ne samo to. Torej, slušalke za mikrofonom in z računalnikom se dobesedno pogovarjate. Računalnik vam postavlja vprašanje in na njega morate seveda odgovoriti v tujem jeziku. In če ne odgovorite pravilno, oziroma če vaša izgovorjava ni primerna, ponavljate odgovor tako dolgo, dokler vas računalnik ne sliši oziroma ne razume. In kot rečeno, to vrstna metoda za učenje izgovorjave je izjemna in prinaša zelo, zelo dobre rezultate. Kaj se dogaja v teh tečajih? O tem v tem trenutku ne bom govoril, kajti posnel sem v preteklosti že kar nekaj videov na to temo, ki si jih lahko gledate na naši spletni strani jezikovnitečaj.info. In sicer, takoj pod tem videom se nahaja posnetek live webinarja, v katerem je predstavljen jezikovni tečaj Euro plus Rewards. To pomeni ta tečaj. Ampak pozor, ta video traja eno uro, jaz se upravičujem, ampak jaz ne znam delati kratkih video, se šalim. Ampak tu sem si pa res del čas in sem detaljno razložil, kako to vrstno učenje poteka. Na ta način menim, da lahko na nek način torej eliminirate napačno nakupno odločitev, kolikor se bo se seveda za ta, nakup tega jezikovnega tečaja odločili. Takoj pod tem videom se nahaja naslednji video, kjer je predstavljen jezikovni tečaj 24/7 English, ampak ta video pa ni tako dolg. Ta video je dolg samo 8 minut, v njem je obdelana ena lekcija in sicer lekcija številka 10. In seveda ima se krasna priložnost videti, kako ta program deluje. No, potem pa se še nahaja en video. In sicer, to vrstni jezikovni tečaji so odlično orodje za inštrukcije angleščine. Mnogi uporabljajo za namen inštruiranja ravno te jezikovne tečaje Euro plus Reward. Mnoge jezikovne šole v Sloveniji uporabljajo te tečaje za učenje svojih učencev. In kako se uporablja ta jezikovni tečaj v namen inštrukcije angleščin, si lahko ogledate tukaj. Dobro, to je vse za današnji video. Jaz se vam zahvaljujem za vašo pozornost. Sedaj pa vljudno vabljeni k ogledu torej teh preostalih videov, kjer se boste lahko natančno prepričali o sami vrednosti teh jezikovnih tečajev. Če boste imeli kakšno vprašanje, me lahko pokličete, z veseljem vam bom odgovoril na vsa vaša zastavljena vprašanja, lahko mi pošljete tudi mail. In sicer se pa nahaja moji kontaktni podatki tukaj na vrhu, torej moja telefonska številka je 041 743 585 ali pa pošljete mail na info@jezikovnitecaj.info. Hvala za vašo pozornost in želim vam lep preostanek današnjega dneva.